Zdravo, živijo, jaz sem Juri iz dobrot.si in končno je prišel ta trenutek, da začnemo nekaj kuhati z našimi dobrotami. Danes sva se z Alešo odločila, da vam pripravila eno tako mesno variantico v kotličku. Porabila bova pa tradicionalne uložene paradižnike od Casa Barone, ekološki seveda. Rastejo v okolici Vezuva, so čisti cari, borijo se sami, nobeden jih ne zaliva, nobeden skrbi za njih, sam pobede se jih. To je to, ne. Evo, pogledamo, kako zadeva zgleda. Ekola, čisti porci. Ekole. So v lupini, v naravnem soku. In to je to. Evo, seksi. Do sem dišijo. Dobro zgledajo, res. Tako, zraven sem narezal še nekaj čebule, tukaj sem najdel en zmrznen bočnik, tam že kakšen let pa pol sem je valjal noter po skrinji, upam, da bo ok. Korenje, zelene nimam, smo pri babici natrgali malo luštrka, česen, pa pašta. Ful dobro olčno olje šavrin, porabili ga bomo šele na konc, prej zato, da bomo zadevo pražali, bomo dali eno pač običajno olje, ker tazga vrhunskega olja se pač ne da in toplotno obdeluje. Tako da gremo, akcija, tole bomo dekorativno dati. Takole, alora, alora, bočnik, zmeljemo. Danes mi babi Katka posodila tole mašinco za na roke mleti meso. Zadeva je kar zajeb... Ampak tako pač je. Še malo. Dobro. Hvala za pomoč. Opa. Takole. Vem vsi, kaj boste pametni, kaj bi lahko naredili tudi jaz sami. Kaj bi lahko naredil. Tako pač je. Torej, ostali 4 kile mesa bomo zmel off camera. Se vidimo ob koncu. Zdaj smo se dobili pri kotličku, oziroma sem kar sam pa Aleša. Odločil sem se, da bom kar, ko sem najdel svinjsko mas, dal na mes olja. Tako, za žile vrhunsko, priporočamo. Tako da začnemo svinjsko mestjo. Ogen je ful dobro segret. Nič šparat, več je boljše. Ok. Zdaj bomo pa še malo čebulco, korenje, malo luštrka, pa noter. Kakšna mislaca. Zdaj to jaz ponavad kar dosti dolg, takole pražem, pa malo tudi dušim, pokrijem. Skor tako, kot zagolaš, ne vem, fino mi je, da se čebulca res tako dobro razpusti, pa pol mesec pride česno. Tako da, da zdaj enkrat to, malo pokrivamo, hkrati bom pa tudi ogen reguliral, da ga ne bo kaj zasmolal. Tako, ene pol urca je minil, status čebule in stare zelenjavce je tak, kakor še je, v svojem lastnem soku. Lahko bi že prej solil, da bi se še prej razpustili, ampak mi je fino, kasneje časa je dovolj, tako da zdaj le malo posolil. Eko, to. In noter dodam zmlet govej bočnik. Hvala. Tako, in zdaj pač to zadevo pražimo do nezavesti. Pa bomo pa še eno foro pokazati. Zdaj, 21 minut, 25 je minil, odkar sem dal meso gor, se lepo pražil. Tako zdaj bi pa dodal... Taran! Naredil sem en zeliščni šopek in sicer majaron, petršilj, pa lovor. Povil z enim cvernom in to šiba zdaj noter. Takole vrlimo noter, ga utremo. Cek.
razpustili se svetovno, diši, da bi se narejš kar utopil noter. Tako da zdaj pa zanimivo zadeva. Zalil bom z eno juhico. Diočinsko najdel sem tudi ena jelenova rebra, sem jih imel še v zmrzovalniku in sem naredil juhico. Evo, juha mora biti vroča, kadar zalivamo. Tole. Eko. In malo premešamo. Nežno. Tako. Zdaj pa na enem takem čim bolj srednjem majhnem ognju se lepo zadevca praži, duši, kuha. In sprot pa tudi dolivamo tekočino, kakor je pač potrebno. Ne? To res čist po feelingu, tako da se skozi neka taka primerna teksturca, da se vzdržuje in tekočine in mesa. Ne? Tako da v nadaljevanju bomo potem dodali še vino in paradižnik. Pa še ena skrivnost. Ne? Zdaj grem pa na sadjače.